Toni Kukuć. Bio je moj idol že u mojih časih, ko sem pač začenio igrati košarko in uspehe, ki jih je dosegao tako u Evropi kot u Ameriki, jih je u bistvu teško ponoviti. Bilo lepo biti u njegovi čeli za jedan dan. Predvsem, kako finalno tekmo za Chicago Bulls, kaj tako je. Mogoče Matjaž Smodiš, zato ker je igralec, ki je zelo težko pokrivati, zasede veliko prostora, je močen, ima šut od zunaj, igra z veliko energije, tako da je en tistih igralcev, ki proti katerem sem recimo z ekipo, če sem igral proti njemu, vedno imel težave in gre za odličnega igralca vse. Najbolj glasen. No ja, bom rekel, tista glasna generacija se je počas poslala, oziroma se na nek način se je že poslovila. Predvsem tu mislim na Marko in Marka Milića. Pred eno od pripravljenih tekem se je selektor, mislim, da je bil Subotić, razjezil na igralce in je rekel v polčasu, da je čas, da se daje jajce na mizo. In da se gre ven in da se igra tako, kot treba. Potem je trener šel iz garderobe, Marko stane, da hlače dol in dobi sedno da svoje jajce na mizu v garderobi in reče, fantje, jaz sem dal svoje jajce na mizu, kaj pa vi? In pol normalno, smeh in smo šli na teren in smo raztrgali nasprotnika. Recimo, Primož Brezec je bil v svojih pred nekaj leti malo smešen, ko je v bistvu imel polno trakov, je imel nek trak na kolenu, pa na listu, pa tisti sliv na komovcu, pa trak čez glavo in predna se on se to opremo, je bilo kar nekaj časa je šlo zravno, tako da. Ja, čaka se ponad tisti, ki ostanejo minuto dlje na igrišču, tisti, ki so v bistvu, rekel, narahvali delavci. Lejako Lakovič ponovadi ostane, vedno dela neke vaje, je še dobe ni videl in se razteguje in dela stretching in hladi z ledom in potem se čisti živčni čakamo tega Jaleta in potem se on prevleče, ampak seveda on to dela z dobrim namenom, ker je pravi profil. Saša Ožbolt ga rad malo zategne včasih, se mi zdi. Ja, jaz sem obseden z Blackberryjema, tako da jaz veljam za enega od tistih. Račem splošno pa Uroš Slokar velja za računalničarja oziroma za takega tehnološkega tipa in kadarkoli dobi pomoč za računalniki z telefoni, je on tisti, na katerega se obrnemo, tako da on ponavadi preživi največ časa pred elektronikom.